Doktor Marko Kambič je profesor za rimsko pravo in pravno zgodovino na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani. Njegovi temeljni raziskovalni področji sta recepcija rimskega prava in zgodovina javnega prava. Podrobneje se je ukvarjal z rimskim odškodninskim in dednim pravom in razvojem občinske avtonomije ter zgodovino kazenskega prava. Sodeloval je pri več raziskovalnih projektih in je ustanovni član in predsednik Slovenskega društva za preučevanje 18. stoletja ter član drugih mednarodnih društev in združenj starejšega ali antičnega prava. Njegovi znanstveni prispevki so objavljeni v slovenskem, hrvaškem, nemškem, francoskem, angleškem in madžarskem jeziku. Z veliko temami se je ukvarjal, pa vendar se zdi, da je podstat vsega rimsko pravo. Ali nam lahko razložite, kaj je rimsko pravo? Rim je vendar toliko tisočletij v preteklosti, pa vendar se zdi to rimsko pravo še vedno vpeto v današnji sistem. Torej, kaj je rimsko pravo? Najprej hvala za lepo predstavitev. Rimsko pravo je pravo, ki je nastajalo v rimski družbi, pravo rimske države, in mu lahko sledimo v antiki tam od 5. stoletja pred Kristusom, ko je bil izdan zakonik 12 plošč, pa vse do 6. stoletja po Kristusu, ko je cesar Justinjan I. kodificiral v zakonu rimsko pravo. Gre za obsežno uzakonitev, ki so jo ponovno odkrili potem v srednjem veku. V srednjem veku so bile okoliščine ekonomske podobne kot v razvitem obdobju rimske družbe, rimske države. In v rimskem pravu so odkrili, našli izjemno kvalitetne odgovore na izzive takratne družbe. Rimsko pravo je namreč pred toliko stoletji že podobna razmerja izjemno kvalitetno reševalo, se pravi jasni, logični odgovori na pravna vprašanja, na pravne izzive. Bistvo, temeljna kvaliteta, ki je omogočila ponovno uporabo oziroma preživetje, je pa ideja pravičnosti. Namreč rimsko pravo izhaja iz ideje pravičnosti in teži k doseganju oziroma vsaj približevanju k čim bolj pravični rešitvi. Ampak ta pravičnost verjetno ni bila za slehernega enaka. V tem projektu se ukvarjamo z živalmi, a ne? Verjetno živali niso imele take pravice, kot jih je imel nekdo drug. Ja, to je dobro vprašanje. Treba je pogledati v zgodovinski, v historični perspektivi. Gre za pravičnost med enakimi. Se pravi v prvi vrsti med rimskimi državljani, ki so bili, če gledamo z današnjega vidika, gotovo privilegirani. Sužni niso imeli pravne subjektivitete, bili so izenačeni praktično z živalmi, a ne? Tako da tukaj govoriti o pravičnosti zelo široko, z vidika sodobnega pojmovanja človekovih pravic in pravne države, ne moremo. Ne? Ampak urejanje odnosov med enakimi pa gotovo teži k idealu pravičnosti. Kakšen pa je bil status živali v starem Rimu oziroma kako regulira rimsko pravo živali? Ja, po rimskem pravu je žival stvar. Se pravi premoženski predmet, ki je prepuščen, bomo rekli, na milost in nemilost prosti uporabi lastniku. In Rimljani so, kar se tega tiče, utilitaristični. Se pravi, žival naj služi človeku. Treba je posebej poudariti, da so imele določene živali izjemen pomen v zgodnji rimski družbi, ki je bila izrazito agrarna in ko je pravzaprav življenje posameznika bilo odvisno tudi od živali. Se pravi, vsakdo si je sam pridelal tisto, od česar je preživel in tukaj so bile izjemno pomembne tiste živali, ki so lahko delale na polju, gre za uprežno in tovorno živino. In tukaj rimsko pravo ustvarja posebno kategorijo res mancipi, kamor spadajo tudi te živali, za katere je ustvarjen, bomo rekli, poseben režim,
kar pomeni predvsem, da se lastninska pravica na teh živalih prenaša strogo oblično, bi rekli slovesno, treba je kar nekaj aktov, pet prič in tako naprej, zato da se tisti, ki odsvaja na eni strani, zaveda daljnosežnosti posledic svojega ravnanja, ker je s tem lahko ogrozil eksistenco, tako je. Na drugi strani se pa s tem zagotavlja publiciteta, kar pomeni, da se ve, da je lastninska pravica prešla na drugo osebo. In v tem obdobju so Rimljani v veliki meri odvisni od živali. Tudi potem, ampak tukaj je v tem avtarkičnem gospodarstvu to še posebej pomembno, ne samo živina, ki dela na polju, mleko, jajca, volna in tako naprej, skratka, gre za poseben pomen. Pozneje, ta komponenta ni več toliko pomembna, čeprav Rimljani kot tradicionalisti to idejo vlečejo še naprej z interpretacijo, pa širijo krog živali, ki spada v to skupino. Na drugi strani pa rimsko pravo z vidika pridobivanja lastninske pravice, ker je bilo pomembno, loči tri skupine živali. In sicer divje živali, udomačene živali in pa domače živali. Zdaj, za divjo žival je štela tista žival, ki je prosto živela v svojem naravnem okolju in ta žival je bila lahko predmet okupacije, kar pomeni vsakdo si jo je lahko prilastil. Bodi si, da jo je ubil, bodi si... Ne glede na zemljo, ali je bila to njegova zemlja, ali ne? Ne glede na zemljišče, lastnik zemljišča tega lova ni mogel preprečati, eventualno bi lahko prepovedal vstop na zemljišče, sicer pa žival, ki je bila na tujem zemljišču, ni bila last zemljiškega lastnika. Ko si jo uplenil, je bila tvoja. Ko si jo uplenil, je bila tvoja, bodi si, da si jo ubil, bodi si, da si jo ujel, a ne? In tvoja je bila, recimo, če si jo ujel, toliko časa, dokler ni zadobila svoje naravne prostosti. Recimo, če si jo spustil, če je ušla, ko je zadobila svojo naravno prostost, takrat je zopet postala nikogaršna stvar, in takrat je bila zopet predmet okupacije. Udomačene živali so pa tiste divje živali, ki imajo, kot pravi rimsko pravo, animus revertendi. To je pravzaprav navada, bi lahko rekli vsebinsko gledano, navada, da se vrača. In lastnik te živali je lastnik toliko časa, dokler ima ta žival navado, da se vrača. Ko se neha vračati, postane zopet nikogaršna stvar. Poseben režim imajo pa domače živali. Te živali pa ne morejo biti predmet okupacije, se pravi, če pobegnejo, če se zgubijo, na njih lastnik ne izgubi lastninske pravice. Še vedno je to tvoj pes, naprimer. Seveda, pes se bo zgubil, kar pomeni, še vedno si lastnik, dokler ne opustiš volje, da si njegov lastnik. Se pravi, če rečeš, pes se je zgubil, kupil si bom novega, se itak ni bil tako imeniten, naj gre kamor hoče, to bi bil pa potem akt opustitve lastninske pravice. Morda bi dodal samo še to, da pri divjih živalih v zvezi z okupacijo nastajajo pravzaprav že v rimskem pravu zametki lovskega prava. Lov, ki je danes dojet kot neke vrste, vsaj kot lovci pravijo, ohranjanje naravnega ravnotežja in tako naprej, je lahko tudi šport, je lahko tudi biznis, se pravi posel. V Rimu, vsaj v zgodnjih obdobjih, je bil lov zelo pomemben vir hrane, se pravi nekaj, kar je omogočalo preživetje. Naj dam samo kot primer čebele. Veste, da je ena temeljnih pomembnih sestavin rimske kuhinje med. Zato so bile čebele pomembne. Rimljani pravijo, narava čebel je divja. Se pravi, gre za divje živali. Vseeno pa jih nekdo ima. In vračajo se v čebelnjak. Vračajo se v čebelnjak, pridobiva med. Potem pa čebele, kot vemo, rojijo. In rimsko pravo pravi, ta roj čebel je tvoj, dokler ga lahko zasleduješ, dokler ne uide tvojemu pogledu. In če smem preskočiti v sodobno pravo, govoril sem z enim čebelarjem, ki zbira panske končnice, tako sva skupaj prišla,
In mi je povedal podobno zgodbo. Poklicali so ga z Bleda, z ene gostilne so rekli, tukaj le je roj čebel, on je sedel v avto z vrečo, se pripeljal, odstrigo roj v vrečo in si in roj je bil njegov. Te čebele prilastil. Tako je. Ko pa jaz na primer razmišljam o Rimu in živalih, seveda sem pod vplivom raznih hollywoodskih filmov in literature, pa vedno pomislim na te živali, ki so nastopale v arenah. A so imele tudi kakšen poseben status, kako so regulirali te živali v arenah? Ja, te živali so imele poseben status, verjetno z večjih vidikov, morda omenim samo dva. En vidik je, da so bile praviloma to, bi rekli, eksotične živali, ki so imele posebno vrednost, treba jih je bilo v provincah ujeti, transportirati v Rim, ustrezno hraniti, ustrezno skrbeti za njih, tudi za varnost okolice. A ne? Se pravi, je šlo lahko za dragocen premoženski predmet, ki je prinašal dobiček, a ne? Ker igre v areni so bile drage, dobičkonosne. Na drugi strani pa z vidika okupacije je zanimivo, divja žival, ki nima naravnega bivališča v Italiji, oziroma bi rekli na Apeninskem polotoku, ne more zadobiti naravne prostosti na tem ozemlju. Se pravi, če je bil nek lev, nek tiger pripeljan v Rim in je všel, ne, se ni štel za nikogaršno stvar, a ne, ker bi lahko zadobil naravno prostost. Ker to ni bil njegov naravni habitat. Tako je, tako je. Je pa, so pa gladiatorske igre zanimiv fenomen, zelo širok, vprašanje tudi za psihologe, antropologe, ne samo za pravnike. V povezavi živalmi je zanimivo, ne, da so Rimljani masovno drli, to je bila izjemna zabava, ko so gledali v amfiteatrih, kako so živali žrle obsojence, kako so se gladiatorji borili živalmi in tukaj domišljija ni imela omejitev. A ne? Morda na, omenjali ste hollywoodske filme, na podlagi tega si morda predstavljamo v arenah samo leve. Niso bili samo levi, bile so tudi druge eksotične živali, tudi krokodili pa medvedi in je zelo zanimivo, ohranjenje ver, ko piše eden od provincialnih namestnikov nekje za vzhoda, da jim je praktično zmanjkalo medvedov, da so jih praktično iztrebili, ker je bila taka potreba v Rimu po medvedih v areni. Teh živalih. A ne? Se pravi, izkoriščanje živali za neko kruto zabavo, čeprav, če smem zopet potegniti vzporednico z današnjim časom, sem in tja beremo o pasjih bojih, petelinjih bojih, prepovedani petelinjih bojih, pse, ki jih posebej redijo za boje, posebej vzgajajo, posebej, bom rekel, gensko usmerjajo. In pa zelo, bom rekel, pereče vprašanje, sporno, recimo vprašanje bikoborb. Je v določenih deželah to štejo za del svoje nacionalne identitete, tradicije, drugje, kjer te tradicije ni, so ogorčeni in to so odprta vprašanja. Se pravi, da še je nek odsev tega rimskega, te rimske atmosfere, navdušenje nad mučenjem živali v areni, da se še nekje pojavlja ravno s temi bikoborbami, pasjimi borbami. Ja, jaz ne bi rekel, da gre za navdušenje nad mučenjem živali. Jaz sem prepričan, da večina ali pa praktično vsi, ki grejo srčno na korido, a ne, gledati bikoborbo, da ne razmišljajo o tem. A ne? Oni vidijo o tem nek plemenit šport in jaz sem bral utemeljitve, kjer se vse zelo lepo sliši. Se pravi, tukaj nimajo težke vesti, ne štejejo, da se dela nekaj narobe. V redu. Katere pa so danes take najbolj bistvene razlike med rimskim in sodobnim pravom? Zopet, če gledamo na živali. Ali so živali stvar pravnega konflikta? Ali so še vedno objekt? Torej, kakšne so, mogoče so se v tem času zgodile neke spremembe ali
pa je rimsko pravo še vedno tako zasidrano tudi pri tem našem pogledu na živali? Ja, zdaj najprej, kar se tiče konflikta, rimsko pravo tukaj ureja na eni strani vprašanje uničenja oziroma usmrtitve ali pa poškodovanja tuje živali. Žival je bila premoženski predmet, a ne? Se pravi, imela je premožensko vrednost in če je nekdo protipravno, krivdno tudi usmrtil tujo žival oziroma jo je poškodoval, je s tem povzročil premožensko izgubo lastniku. Ne? In tukaj je rimsko pravo, lahko rečem, izjemno občutljivo. Omenil bi zakon Lex Aquilia, ki je bil izdan v 3. stoletju pred Kristusom, ki v prvem poglavju ureja usmrtitev teh najpomembnejših živali, prežne in transportne živine, se pravi, ki so bile živali za transport, ja, govedo, konji, osli in tako naprej. Zanimivo, zakon pravi, če je nekdo usmrtil to žival, žival pa enači tukaj se sužnem, pravi tujo žival ali tujega sužna, potem bo moral plačati toliko, kolikor je bila ta žival največ vredna v preteklem letu. Uh-huh. Vidite, zanimivo z dveh vidikov. Na eni strani vidimo, da je bil sužen v tem obdobju in sploh na področju premoženskega prava izenačen z živaljo, se pravi premoženski predmet, brez kakršnih koli pravic. Na drugi strani je pa zanimivo določanje računanja odškodnine. Zakaj eno leto? V tem obdobju je cena teh živali, ki so delale na polju, nihala, oscilirala na letni ravni. Uh-huh. Ko je bila sezona, ko so lahko delale na polju, je bila njihova cena višja. Uh-huh. Po zimi, ko ni bilo poljskih del, so bile te živali več ali manj strošek in je bila cena nižja. Vidite, in rimsko pravo to na nek način upošteva. Tretje poglavje je urejalo pa uničenje oziroma usmrtitev drugih živali in pa poškodovanje vseh živali. Tukaj pa zakon pravi, da je treba povrniti škodo, ki se bo pokazala v 30 dneh od škodnega dogodka. Se pravi, na eni strani imamo situacijo, položaj, ko nekdo usmrti oziroma poškoduje tujo žival, na drugi strani se pa jasno rimsko pravo ukvarja tudi situacijo, ko žival povzroči drugemu škodo. In tukaj je kar nekaj intervencij države, kar nekaj predpisov z današnjega vidika, lahko rečemo, ki urejajo to razmerje oziroma to vprašanje. Naj omenim samo nekaj primerov. Recimo, če je bila žival, ki je sicer po naravi krotka, razdražena, pravijo, če je bila proti svoji naravi razdražena in je povzročila škodo, pa ni bila izzvana strani druge živali oziroma oškodovanca, potem je moral njen lastnik plačati odškodnino, oziroma, kar je zanimivo, namesto odškodnine je smel izročiti žival, ki je povzročila škodo oškodovancu. Na milost in nemilost. Torej, na milost in nemilost lahko rečemo, ne, oziroma bolj neutralno splošno v lastnino, potem je lahko zno počel, kar je želel. Temu rečemo noksalna odgovornost, zelo zanimivo vprašanje, v katerega pa zdaj podrobno ne bova šla. Zanimivo je pa, da v zvezi s to ureditvijo eden od rimskih juristov pravi, žival ne more ravnati krivdno, ker nima razuma. Zelo zanimivo. Ne? Potem recimo primeri, ki so bili pogosti, verjetno tako kot danes ali pa še bolj, ko je povzročil škodo pes. Lex Pesolania Decane je urejal odškodninsko odgovornost. A je škoda tudi, če je ugriznil nekoga? Ne ja, samo, seveda. Da, ja. Ja, seveda. Ugriz je štel kot poškodovanje človeka, ne? In tukaj jasno je
lahko zahteva odškodnino. O tem zakonu ni znanega veliko, ampak glede na splošne principe rimskega prava lahko rečemo, ne, da je bilo odvisno zdaj od ogriza. Ogriz sam po sebi ni nujno, da ima težke posledice, lahko pa nek ogriz, ki sam po sebi ne zgleda grozno, povzroči hude posledice, recimo tisti, ki ga je pes ogriznil, se okuži steklino in ima potem hude zdravstvene težave, lahko umre. Se pravi, tukaj gre za presojanje posledic. Potem recimo, če smem samo še dodati vprašanje divjih živali. Rimsko pravo pravi, tisti, ki je lastnik divje živali in jo ima v bližini javnega kraja, odgovarja za škodo, ki jo ta žival povzroči objektivno, kar pomeni ne glede na krivdo, kar je zanimivo tudi za sodobno pravo, o čemer bova verjetno rekla kakšno besedo še pozneje. Ampak, če prav razumem, vedno je bil pa postopek proti lastniku. Nikoli ni bila žival ta, proti kateri bi vodili postopek, čeprav se kasneje v zgodovini pa vendarle tudi dogaja. Mi imamo celo humoresko, kaj ne, ja, o tem. Ja, to je dobro vprašanje. Že v antiki zasledimo kazenske postopke. Tukaj ne gre za vprašanje odškodnine, ampak za vprašanje kazenske odgovornosti. Da tožimo žival. Že v antiki poznamo kazenske postopke proti živalim. Recimo, izpričane so že v grškem pravu, v rimskem pravu jaz ne poznam primera, ampak se pa potem to pojavi v večjem številu v obdobju srednjega veka. Tam nekje 16. 17. stoletje prinese vrh nekih nekaj 100 primerov je izpričanih z dokumenti iz tistega časa, ko je pravzaprav kazenski postopek stekel proti živali, kar je za današnji vidik popolnoma iracionalno in tudi za tisti čas, ne, je to nekaj posebnega, zato ker se živali pripisuje pravna subjektiviteta. Pripisujejo se človeške lastnosti, se pravi, iz teh postopkov je razbrat, kot da štejejo, da bo žival razumela. To je paradoks, ker žival je bila še vedno objekt, pa vendar jo obravnavajo kot subjekt. Tako je. Postopek teče tako, kot proti človeku žival ima zagovornika. Ne? Zanimivo je, da te postopki stečejo proti domačim živalim, ki so povzročile smrt oziroma poškodovale človeka, potem proti insektom, ki so povzročali škodo na polju, recimo kobilice, ali pa drugim škodljivcem, recimo mišim, podganam, z namenom, ne, da se na nek način družba obrani oziroma na nek način doseže zadoščenje. Tudi tukaj bi lahko rekli, da ne gre samo za pravno vprašanje, ampak da gre v veliki meri tudi za vprašanje, na katerega bi morali odgovore iskati psihologi. No, ampak danes je pa vendarle nek korak naprej. Žival je še vedno objekt, čeprav vsi svoje domače živali obravnavamo kot družinske člane, kot subjekte, kaj ne? Ampak tudi pravno oziroma tako na zakonski ravni se je začelo nekaj dogajati. Kako ja, danes gledamo na živali? Ja, to se navezuje tudi še na vaše prejšnje vprašanje, ne, kakšna je razlika zdaj med rimskim in sodobnim pravom. Sodobno pravo je naredilo en velik korak naprej. Zdaj, če se osredotočim na slovensko zakonodajo, stvarno pravni zakonik je bil leta 2020 dopolnen. 15. člen definira stvar, dodali so pa 15a člen, ki pravi, živali niso stvari, ampak čuteča živa bitja. So pa del stvarno pravnega zakonika. Ja, vidite, zakon naprej pravi, ščitijo jih posebni zakoni, če pa ni drugače rečeno, potem velja za živali ureditev, ki velja za premične stvari. Ampak vendarle gre za korak naprej, sej to ni slovenska pogruntavščina, že pogodba o delovanju Evropske unije iz leta 2012 ima to idejo,
da je žival čuteče bitje in da je treba poskrbeti za njeno, kot pravijo, dobro počutje. Vedno je v ozadju ideja, filozofska, etična, potem se pa to prelije v pravo. Jasno pa je, da ko vi neko lepo, pozitivno, dobro idejo prelijete v pravo, morate razmišljati tudi o tem, kakšne bodo posledice. Zelo zanimivo je, če pogledamo historično, kako se je ta amandma, bomo rekli, sprejemal v državnem zboru, ni šel skozi z veliko, veliko večino. Zelo, zelo uravnoteženo je bilo nekaj več za kot proti, pa verjetno tem, ki so bili proti, ne moramo pripisati, da so neki sovražniki živali, ampak so bile verjetno zadej ideje, kaj bo to prineslo v sodobni zakonodaji. Zdaj, če smem mečkeno poseči še v zgodovino, moram reči, da te zadeve, ki so prišle v zakonodaje, idejno niso popolnoma nove. Ne? Če se omejim na slovensko ozemlje, že Blajvajsove novice so pisale o tem, da žival čuti in da je treba z njo lepo ravnati. Ko smo bili del širše tvorbe v preteklosti, Avstrija, vključno z našim ozemljem, je leta 1855 sprejela postavo proti mučenju živali. Se pravi, to ni nekaj popolnoma novega, ne? Ampak ta preskok jasen v zakonodaji, živalni stvar, ampak čuteče bitje, potegne pa za seboj določene posledice. Jaz mislim, da je prav, da smo naredili preskok. Seveda je treba pa zdaj gledati, da se ustrezno prilagodi zakonodaja in imeti neko mejo, ne? Ker neke zahteve, ki so, bi rekel, precej skrajne, grejo v smeri, da bi se živalim priznala subjektiviteta. Subjektiviteta to pa pomeni, da bi bile lahko naslovnik pravic, pravnih pravic, obveznosti, ne? Ampak pravnih pravic. Če vam dam konkreten primer, čisto kratko, po sodobnem slovenskem pravu žival ne more biti dedič, ne more biti postavljena za dediča. Se pravi, če imate hišnega ljubljenčka, za katerega bi želeli, da deduje vaše premoženje, hišni ljubljenček ampak ne more drugot, biti nekje drugot pa lahko, v Ameriki dedič. In tako so lahko. Torej, v našem sistemu in tudi zunaj obstajajo potem mehanizmi, da se omogoči, da žival uživa premoženje. Recimo, zapusti se dediču, premoženje, da se mu pa nalog, da skrbi, za žival in tako naprej. Ampak subjektiviteta tukaj je pa po moje problematična. Zdaj, če gledamo slovensko zakonodajo, vidimo, imamo relativno dober zakon o zaščiti živali, kjer so določene dolžnosti, dolžna ravnanja, tudi sankcije. Imamo pa tudi kazenski zakonik, kjer je pa zanimivo, žival obravnava še vedno kot stvar. Se pravi, tatvina, oduzem tuje stvari, poškodovanje tuje stvari, se pravi, žival spada v ta krog. Imamo pa tudi v kazenskem zakoniku poseben člen, ki prepoveduje oziroma sankcionira mučenje živali, vendar je zanimivo, da to kaznivo dejanje lahko storilec izvrši samo naklepno. In zdaj je kar nekaj pobud, vedno glasnejše so, da bi se kazenski zakon spremenil in da bi uvedli tudi možnost, da se kaznuje za mučenje živali tistega, ki je bil malomaren, tistega, ki je opustil dolžno skrbnost. Jaz bom zaključila najin pogovor, ampak pravzaprav pa ta najina zadnja misel bila, da pa vendar gre na bolje, da se dogaja tudi v pravnem smislu in upam, da bo žival nekoč
da ne bo stvar, ampak da bo res ne samo čuteče bitje, ampak nekaj, kar ne moramo kar iz malomarnosti ali naklepno poškodovati ali odtujiti. Gre na bolje, morda bi za konec poudaril to, pravo ni vsemogočno. Ne? In jaz sem prepričan, da je treba začeti drugje, da je treba začeti, sej nekaj tega je že, ampak vendarle delati na vzgoji mladih, delati na empatiji do živali. Tako je, se pravi, ustvarjati v družbi čez vzgojo, čez dobre prakse, neke vzore, ki jih bodo ljudje ponotranjili. Pravo je samo skrajno sredstvo in s pravom, ne, ki predpisuje kazni, ti težko preprečuješ. Hvala lepa. Hvala tudi vam za povabilo. In zelo ste nam nekako osvetlili razmerje in pogoje, ki so jih imele živali v starem Rimu in ki jih imajo danes in za katere upamo, da bodo vedno boljši. Hvala lepa. Hvala tudi vam, zelo prijeten pogovor je bil.